EMEA. Julija, streljanje na poštnom službom pokrsnicah. Učera je u trgovini u Izoj mrat pan zaradi dvijeh sendića. Tih hodom, a sad moće mi možu pračati, ima nož na trgovko. Danas do podne je meta pokazio daočnom službom pokalniku. Dio pamet, kam gremo s učasnih potrašan. A ste vi počutite varno na vašem delovnom mestu? Veronika iz Litije. Čeprav imam tudi varovano delovno mesto, a ne? Ne, baš ne bomo kakšnega izgreda, ko je sodelavec prišel s sekiro nad sodelavci in je zahteval pred svoje prioritete. No, prišli so varnostniki in na skrivaj smo jih poklicali. Vse se je sicer dobro rešilo. Srečno, hvala Bogu. Tina iz Ljubljane, kakšno je vaše mnenje? Tiska so prava, prazna stakunčka, voucher, čak pa tako. Jaz mislim, da se jih od sovarnostnikov lahko, da ne bodo imeli nobenega efekta. In samo vprašanje časa je še, da bi začel po politiko streljati vse direktori in na takih se jim nakupil, ko so pravi Slovenci samoželjo v zadnjih 20 letih. Slejko bo ključno v tele Sloveniji. To bo hujše za državljansko vojno v Sloveniji. Iz Selnice kliče Mojca, dobar dan, vas je strah v službi, se vi počutite varno? Ne počutim se varno, jaz sem ne zaradno cilja, ampak sve te jasne ne vem kako mislim. Zato se vse, ko je vse, pa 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 je vse, p